Nahajamo se v Kostanjevici na Krki. Jaz sem Jože Janković, rojen 10.1.1936 in živim poleti v svojem domačem kraju, sicer pa v Kamniku. Tukaj je med vojno bila nemško-italijanska meja, ki je tu potekala, nam lahko predstavite? Ja. Mi smo bili lep čas pod Italijani. Na drugi strani Krke je bila Nemčija. Nam so vzeli polovico hiše, ta levi del, in so se nastanili v tem delu Italijani. Na podstrehi so napravili bunker s strelno lino na tistem levogalu in so kontrolirali ves ta del proti Štangrobom. Kasneje so naredili še tukaj na Kozovcu tudi mitraljersko gnezdo. Je bilo pa tako, da so pri cerkvi, ki se tukaj sedaj slabo vidi, cerkev Svete Matere Božje, tam so bili pa partizani, tako da je bilo tukaj kar precej živo na otoku Italijani in belogardisti, na prvem hribčku partizani in na oni strani Kostanjevice Nemci. Moram reči tako malo v hecu, komor je bilo dolg čas, je streljal. Čim so začeli eni, so seveda odgovorili drugi. In tako je bilo stalno, nekaj se je dogajalo med vojno. Zdaj pa tako. Ta bližnji hrib je bil ravno za našo hišo in posadko teh Italijanov izredno nevaren, ker je bil zelo dober strelec in čim se je tukaj premaknilo, kaj je začel streljati. Mene so, bom rekel, po domače falili za kvečem 3 cm. Ker niso vedeli, čim je nekdo čez okno pogledal, so streljali. Ne? Dobro, to so vse posekali, tako da je bilo... Italijani. Italijani so vse posekali, da se je videlo, kdo hodi tam, ne, in da so jih lahko tudi napadli. No, kmalo je pa postalo to preveč tečno, preveč nadležno za Italijane in so, tako rekoč meja je bila pri mostu, zdaj bi rekel, čez most, na oni strani je bilo pa kot neko ozemlje nikogaršne, ampak na prvem hribu so bili pa že partizani. In to je bilo za te nevzdržno, zato so povečali, so naredili mejo in sicer tukaj pa na Štangrobe, tam na vrhu se vidi je zdaj vila od zobozdravnikov, tam je bil bunker, pa na Bajnvrhu sta bila pa dva. Torej so povečali to varnostno razdaljo, tako, da je potekala meja, potem pa tudi žico so potegnili, tako, da je bilo za njih varno. In v resnici tudi za nas, ne? Tako, da je bilo potem mečken lažje živeti. Seveda ne za dolgo, ker so potem tudi bile ofenzive in vdori enkrat partizanov, pa Nemcev in tako se je situacija večkrat, bom rekel, skoraj prevečkrat menjala, tako, da je bilo za ene in druge in tretje, kdorkoli je že bil, precej nevarno. Ne. Kako so se po Italijani do vas obnašali, ki ste v isti hiši živeli z njimi? Jaz sem bil takrat
star 5-6 let. In torej, za mene kot otroka se je začela druga svetovna vojna tako. Teoretično tega prej nisem vedel, ampak praktično so en dan udrli v hišo Italijani, v kuhno s puškami in začeli čez okon streljati na partizane. Jaz sem bil čist prestrašen, sem zlezel pod zapeček in tako se je zame začela ta vojna. Ko so se vselili Italijani, moram reči, so bili z mano kot otrokom izredno prijazni. Prvi mesec nismo razumeli nič. Drugi mesec smo razumeli in tretji mesec sem govoril italijansko. Neverjetno hitro, ker sem bil zelo veliko z njimi in so me tudi dajali razno hrano, kekse njihove in tako dalje, pa štašute. Tako da je bilo zame kot otroko kar prijetno. Tudi do nas ostalih so bili kar nekako prijazni. Veliko krat so bili tudi v kuhinji. In tako da nam v bistvu ni bilo hudo. Kateri rod je pa bil to, če se mogoče veste? So bili financari? Kraljeva vojska? Jaz takrat nisem razumel tega. Nisem razumel. Bilo je več rodov, ampak jaz še danes ne vem v bistvu, kateri rod je bil. A se vam je še kateri dogodek posebej vtisnil spomin? Ja. Razni dogodki, recimo, kaj s tem, malo smešno, ampak Italijan je pobiral polže in prinesel v kuhinjo, mama se je seveda naježila od tega, odprl vratca štedilnika, vrgel tiste polže noter, ne vem, koliko časa so bili, ampak jih je ven dal in lupine strl in pojedel. Mi smo se pa kar za glave držali, to nismo bili navajeni kaj tazga. Ne. So bile pa vse različne stvari. Pri nas smo imeli veliko urodja. Italijan je enkrat šel na dopust nazaj v Italijo, pa nismo vedeli. Nam je odnesel pol urodja, ne, mizarskega. In take stvari so se dogajale. Kaj se meni je šlo na jetra, ker je pa eden na gnoj, ki je bil tamle, napravo posebne vabe za ptiče, da so jih ulovili, ker so oni bi pojedli vse, kar leze in gre. In mi pa le nismo bili navajeni. Mama je pa rekla, da vam medva to sprožiti. In jaz sem šel pa velikrat s palcev butno tisto past, da se je sprožila in tako sem nekako po otroškem mišljenju rešil enega ptička. V bistvu ste bil upornik, ne? Ja, tako. Ekolog. Kako je bilo pa po kapitulaciji Italije, kaj se je spremenilo? Ja, v bistvu smo bili nekaj časa brez vojske, potem je bilo pa tako, katera vojska je prišla, to se je potem smatralo, kot da je ta del hiše vojaški, ne. In ali so bili Nemci kasneje, še kasneje potem tudi partizani in tako se je to menjavalo. Pa Nemci niso imeli stalnih posad, kar so imeli stalne Ne, posadke. V Kostanjevici ne, v bistvu, ne. So pa kontrolirali Kostanjevico, ker na drugi strani, ne, smo že rekli, je bila Nemčija, je bilo tako, čim je ena vojska odšla, so takoj vdrli partizani in recimo na pošto in so pobrali denar. Ampak v tistem so pa že Nemci vdrli
tudi v, v Kostanjevico. In sicer se prav spominjam, niso prišli po cesti, ampak ob obali Krke in z druge strani so jih hoteli obkoliti, ne? Oziroma jim preprečiti beg preko mostu. Ampak nekako so začutili ali pa jim je kdo javil, ne vem, tako da se jo zbrisala s tistim denarjem. In večkrat je bilo tudi pri ofenzivi, ko so partizani napadli Kostanjevico s tanki. Jaz ne vem, od nekod so se pojavili, ne, par Nemcev se je pojavili, smo gledali tukaj pri cerkvi, so postavili protitankovski topič in čim se je prikazal ta partizanski tank, takoj so ga uničili. Tako da, na splošno je bila ogromna razlika v vojaškem smislu med Italijani in Nemci. Z Nemci ni bilo šale. To se je vedlo, ne.